V razveljavljeni seriji so bili v ospredju pravzaprav vsi Norvežani, ki jih sedaj ni nikjer, še najboljši je Evensen na 12. mestu. Pred nastopom Martina Koha, še 9 tekmovalcev je na vrhu naleta. Trener Pointner bo imel prav gotovo precej pripomb na današnjo tekmo. Trener, ki ne štedi z besedami, tudi s tistimi najtežjimi ne. Ali je danes dan Martina Koha? Mislim, da ne. Veliko je izvlekal iz tega poleta, nekaj čez 195 metrov ga je odneslo. To bo v tem trenutku, mislim, da tam 6. mesto za Martina Koha, 196 metrov in pol, precej bolje kot v razveljavljeni seriji. Ocene pa skromne med 17 in 18. In mislim, da bo sedaj na 6. mestu Koh. Torej, Martin Koh na 6. mestu. Čakamo pa na tekmovalce, ki so vsi presegli 200 metrov.